In najprej vprašanje, zakaj prav ta veselo igra Janeza Evangelista Kreka, politika, sociologa, pisatelja, teologa, publicista, ustanovitelja hranilnic in posojilnic ter zagovornika zadružništva začetka prejšnjega stoletja, deklariranega kot velikega zagovornika pravic slovenskega kmeta in delavca. Zelo zanimivo vprašanje in pot do tega teksta bila v resnici zelo dolga. Ko smo se pogovarjali o tem, da gremo letos ponovno bienalno delati Igro na prostem in ko smo ugotovili, da si v resnici vsi želimo iti nazaj na Marjaščevo dvorišče, je potem pravzaprav smo tehtali med tem, a gremo ponoviti prisego v polnoči, ki je bila prva, ali mogoče naredimo še eno, pa čez 2 leti potem ponavljamo prisego, no potem smo se odločili, da bi vseeno šli novo predstavo in je bilo kar preklemano težko najti tekst. To moram priznati, da sem prebral precej enih tekstov, prebrskal s pomočjo knjižničarjev, kranjskih in ljubljanskih knjižnic, precej skladišč, da smo potem na koncu izbirali med 3-4 teksti. Ta se mi je zdel potem, ko smo se odločili za veselo igro, mogoče še najbolj simpatičen. Janez Evangelist Krek je ta tekst skupaj izložil v začetku 20. stoletja, nekak dogajalni čas je pa tam ob izteku 19. Mi smo ga malo umeščali tam okrog med 1875 in 95, malce skladno tudi s pripovedmi, kar se dogajajo vezano na vojne, ki so se takrat v Evropi dogajale. Takole so smleški gledališčniki med drugim zapisali v spremni besedi. Igra se vrši v občini Golida, v skupnosti, kjer vsak dan poteka nekako tako, kot teče reka pod mostom. Včasih bolj burno, včasih bolj mirno, včasih pa se zgodi, da reka most odnese. V tej majhni skupnosti Golida je vsakdo kaliber svoje sorte, v njej je tudi pamet včasih bolj majhna in samozavest toliko večja. Tako včasih ne veš čisto točno, kdo je pravi občinski tepček. In prav zato lahko v tej majhni skupnosti Golida vsakdo najde tudi delček sebe in se mu nasmehne. Včasih koga prime, da bi kakšno stvar malo aktualiziral ali pač ne. Ja, če to zdaj leti na občinskega tepčka, jaz mislim, da se vsakdo lahko najde v tem. Nihče ni izvzet. V resnici pa tudi iz tega teksta, gre za eno tako nekomplicirano, gre za klasičen gogoljevski zaplet revizorja, se pravi komedijo zamenjav v občini Golida. Ta občina Golida na nek način malo spominja na Butalce, ampak na drugi strani spominja pa tudi na vsako majhno skupnost, kjer vsi vedo vse, pa v resnici nihče nič. 13-članska igralska zasedba, 4 godci in 4 člani spremljevalne ekipe predstavljajo tokratno gledališko družino. Moram reči, da je bilo mogoče kar malce težje dobiti tokrat zasedbo, predvsem zaradi vlog. Če smo iskreni, je Janez Evangelist Krek predvidel samo moške vloge. Mi smo za voljo ženske kvote poskrbeli to, da sta se 2 moški vlogi spremenili v ženske, potem to popolnjevali. Drugače moram reči, da sem zelo vesel za ekipo, ki je ponovno se zbrala, zelo vesel tudi za tiste, ki so zdaj prvič z nami, ker so prinesli eno tako ful prijetno energijo in se mi zdi, da je to tudi en tak cilj teh 2-letnih iger, da se ves čas čuti eno tako dobro energijo, da se ljudje čutijo, da jim je prijetno cel postopek ustvarjanja te predstave. Res, da tokrat smo imeli precej manj časa kot ponavadi, ker smo se za to odločili šele konec marca, se pravi april in maj so bile kar intenzivne vaje in držimo pesti, da nam uspe čim bolj tole v juniju. V eni izmed prejšnjih predstav vas nismo prepoznali, skoraj da ne. Tokrat vas bomo prepoznali v kakšni vlogi? Tokrat z čist stranski vlogi orožnika, ki se potem samo na koncu pojavi, ko pripelje pravega komisarja. Je pa tako kot večina likov v tej predstavi pravzaprav karikatura samega sebe. Če je orožnik ena stopnja nad vaškim policajem, potem ima verjetno samo še bolj karikirane lastnosti, ki smo jih tedaj pripisovali policajem in ostalim represivnim organom. Kako je pa danes, pa pustimo stati. Kot rečeno, v KUD-u Smlednik nadaljujejo s predstavami na prostem in z vsemi dvomi in izzivi, ki ob tem nastajajo. Ja, zasledujemo odločitev iz leta 2015, ko smo postavili prvo igro na prostem.
prav tukaj na Marjaščevi domačiji, da bomo bienalno nekako ohranjali to tradicijo. In smo tudi jo, sicer potem v letih 2019 in 2021 spremenjena lokacija, ampak še vedno igra na prostem. No, zdaj je pa v bistvu četrta premiera od leta 2015 po prisegi v polnoči, po naši krvi leta 2017, pa potem leta 2019 je bila premierno prizorjena vaja zbora, no zdaj še četrta premiera na prostem, občinski tepček, spet tukaj na domačiji, na Marjaščevi domačiji. Prizorišče je izjemno, všeč nam je, da je zaprto, akustično je odlično. In pa tudi domačini so res, oziroma lastniki nas sprejmejo in smo res lahko zadovoljni in hvaležni, da pač imamo pravzaprav sploh to priložnost, da ustvarjamo v tako lepem okolju. Več energije kot vloga vaškega ubožca Jurca mu torej vzame sama organizacija. Pač projekti na prostem oziroma predstave na prostem terjajo svoj časovni in pa organizacijski dolg, tako da ni malo stvari, za katere je treba poskrbeti, ampak po drugi strani pa smo zdaj v teh letih se pa tudi že majčkeno zvežbali in kakšno stvar mogoče malo hitreje naredimo, kot smo pa nekoč. Kakšno vreme ste naročili za soboto zvečer? Ja, naročili smo odlično vreme, ampak mislim, da je narobe to, da smo pozabili dati za mašo. Vreme je, kakršno je, spremeniti ga ne moremo. V primeru dežja bodo predstave odpadle oziroma bomo iskali nadomestne termine, ampak ostajamo optimisti. Vadimo kjerkoli lahko in kakorkoli in kadarkoli lahko, če ne tukaj pa v kulturnem domu, tako da mi pripravljeni bomo, narava pa tudi upam, da bo poskrbela za nas in kakšna stisnjena pest do sobote bo pa tudi še prav prišla.